To je bil nekoč štart, ne? Zdaj ga v bistvu ne uporabljamo več. Je, lahko je, ne? Ampak ni več. Mi smo odtlešli potem na vrh, drugače imamo pa mi rezervni štart spodaj, ker pravila svetovnega pokala določajo minimalno višinsko razliko 300 metrov. Tam na dolih je 320 in če so kakšne težke razmere, potem se gre pač dol. Smo že večkrat štartali od spodaj. Ja, tudi dekleta, ampak letos so dekleta štartala tukaj gor, na višin tega topa oziroma tega starega štarta, kar je bilo kar precej zahtevno za dekleta. Od tukaj, ki stojimo zdajle, do vrha je še 120 višinskih metrov. In to je v bistvu najtežji del kranjskogorskega veleslaloma. Lep je pa kranjskogorski veleslalom zaradi tega, ker je po konfiguraciji zelo bogat. Mi bomo zdajle prišli, recimo tukaj se teren malce poravna, je manj strmo, potem je prelomnica, ki je tudi zelo zahtevna, pa spet en radius, pa ravnina do štarta, slalomskega štarta, pa spet strmina in te valovi si sledijo do dna. Slalom je dolg cirka 600 metrov, do vrha je 1300, na tem radiusu je polovica. Je pa ena zanimivost, tale del, kjer smo zdajle, je mogoče najbolj fotografiran na pokalu. Profesionalni fotografi, večina jih je, ponovat več kot polovica, jih je tukaj spodaj in slikajo tole, ker iščijo, da imajo zadej, recimo, gosta. Pa tle noc so zelo atraktivni zavoji. No, v preteklosti je bilo ogromno tekem decembra. Takrat sonca tukaj ni, difuzna svetloba, izredno slaba vidljivost. To je bilo, recimo, če vzamemo Schladming, nekoč slalom, ni bil pod lučmi. Potem Alta Badija in Kranjska Gora, to je bilo katastrofa. Tam na sprotnem bregu, recimo, až sonce in dejansko pod noge skoraj nič ne vidiš. Zato je bila prednost boljših številk zelo velika. Zdaj, ko imamo pa tekme marca, je pa zadeva čudovita. Je pa to poleg Adelbodna res veleslalom za vikat. Sneg je dejansko zelo kompakten, imamo od pol metra do metra, pa pol snega, to se ne spominjam, to je ogromno let, da smo ga imeli tokle. Sneg je v globino čvrst, ni tako, kot je bilo takrat, ko so bili tukaj, ko je bila tukaj lisica, in smo mogli res polivati z vodo še pa še. Zdaj bomo šli čez, samo še z balknom, rečemo, to je z obrizgavanjem, ne bomo šli z odprto cevjo, ker mi rabimo zdaj, nimamo problema v globino. Imamo samo ta zgornji sloj, da ga utrdimo, to je pa samo kakšnih 20 cm zadostuje. Sneg za moški svetovni pokal more kubični decimeter, ali pa rečemo liter, more tehtati vsaj 65 dekagramov. Če ima pa 75, je pa idealno. No, tole je lepa strminca. Problem nastane preko tistele prelomnice, še dobro se spominjam, tam je tomba nekoč padel, ni za podcenjevati. Čeprav tole je les lepo, to ne predstavlja nobenega problema, je treba jati maksimalno. Ampak če pogledamo še nazaj, v veleslalomu je ta prelomnica na slalom štartu tudi zelo atraktivna, odvisna od postavitve, odvisna koliko je snega in tu je bilo veliko skokov recimo. Tako da je treba dobro videti, izbrati smer in je zelo atraktiven del veleslaloma. No, slalom se tukaj začne, imamo višinska razlika slaloma je 199 metrov. Tukaj je pa tako, da je pa težja zadnja strmina. No, če tekmovalc ne izbere pravega tempa, na tem položnejšem delu lahko zgubi precej časa. In zato je tukaj v bistvu je fajn tukaj gledati, ker dejansko šprintajo. To je šprinterski del tega slaloma. Če pogledamo nazaj to strmino, ta strmina s tem prehodom v radius, kjer je zahtevno, potem pa tukaj velika, čim večja hitrost do vstopa v zadnjo strmino, kjer je pa potrebno pa veliko znanja. No, strma je druga polovica ali pa dve tretjini, te strmine je bolj strmo, tam že malce gre, je problem kondicije. Tisti del je lahko zelo zahteven in največ breko izpada je prav tam. Je pa, kar se snega tiče, običajno ta del najbolj trd, ker je nižje,
gor je vedno bolj suho, višje in imamo, kar se snega tiče, imamo običajno tri različne vrste snega. Na vrhu je vedno zelo suho, ampak mi potem to s preparacijo skušamo narediti enako. Ne. Tukaj je bistveno več vlage, v Kranjski gori recimo, je vlaga vedno čez 90%. Ne. Tudi takrat, kot sonce sije, zdaj je 90% prav gotovo. Ne. Zaradi Save, ki je spodaj, potem se dvigujemo višje, je, imamo pa ta problem pri pripravi proge, da je veliko krat inverzija. Danes recimo inverzija, na Kredarici sploh ni mraz. Ne. In je temperatur, tukaj spodaj je bistveno hladneje, kot je na štartu. 440 metrov višinskih metrov se zelo pozna. A ne? In tukaj, zdaj, ki je toplo, rata mokro, okrog polneta, zgore pa ne. Ne? In to je še senčna lega, oziroma tudi, če jo sonce dobi, je to tako oster kot, da ga ne zmehča. Zdaj je pomembno to, da je celotna debelina snega kompaktna, ne? To se pravi gostota visoka, velika. In zdaj moramo mi samo še za moške potrebno še malce trdote dodati in bomo, kot sem že rekel prej, celo progo bomo obdelali z obrizgavanjem vode. Ne? Mi imamo ta naprava, recimo, to je dolga cev, ki ima 5 metrov približno, mi delamo s 4 naenkrat, ne? Se pravi 20 metrov naenkrat pokrijemo. Proga mora biti pa široka, po FIS pravilih 30 metrov. Ne? Potem so pa to šobe, 2 mm imajo premera in potem z okrog 10 barov pritiska to obrizgavamo v sneg. In to odvisno je, koliko kompakten je sneg, tako globoko gre ta curek. Ne? Recimo, če je to zgornja plast, ima premalo voda, potem ne uporabljamo tega obrizgavanja, pa gremo kar pogasilsko, brez razpršila, brez vsega, kar z vodo, tako da voda po vrhu teče in da namočimo to zgornjo plast. Tako smo delali pri dekletih, zdaj le gremo pa s tem, ker je lepo, curek ne bo šel pregloboko, ne? Bo šel približno 20 centimetrov in potem ocenimo, ne, koliko časa je treba cel držati na enem mestu. Ne? A jo držimo 3 sekunde, 4 sekunde, lahko tudi 5, ne? Ali pa tudi, če je potrebno, tudi več, ampak običajno ne. Gremo tam med 3 in 5 sekundami. In vsakih 10-15 centimetrov se ustaviti, ter gremo. Ne?